Pozdravljeni! Nahajamo se v občini Kidričevo, kjer vam danes ekskluzivno predstavljam izredno prostorno 4-sobno stanovanje v večstanovanskem objektu v bližini pomembne infrastrukture. Stavba datira v čas, kjer so združili funkcionalnost prostora ter omogočili kvaliteto bivanja. Veliko prostorno stopnišče, avtohtona vhodna vrata, parket ribja kost ter ogradne omare dajo še poseben pečat, ki se lepo prepleta z modernim slogom. Vgrajena so dvoslojna PVC okna, obnovljene talne površine ter elektro- in vodovodne inštalacije. Stanovanje se nahaja v drugem nadstropju večstanovanskega objekta, ki ima prijetno vzhodno in zahodno lego. Vabljeni na ogled, kjer vam mirna, varna in zelena okolica omogoča kvaliteto bivanja.